No, kot smo presenečeno ugotovili prejšnji teden, siromašna obveščevalno-varnostna agencija že 15. dan štrajka. To seveda ni šlo v račun parlamentarni komisiji za nadzor obveščevalnih in varnostnih služb oziroma popoldanskemu krožku Branka Grimsa. Zato je v torek šel na kosilo v Sovo in mal zatežil. Kaj mu je kaj šef Zoran Klemenčič povedal? No, zagotovil je, da stavka v ničemer ne vpliva na operativno delo, ki jim ga nalaga zakon, a po 10 dneh Klemenčič še ni znal oceniti, ali zaradi tega morda agenti le počasneje opravljajo svoje delo. Ja, se pravi, 2 tedna stavke se ne poznata na operativnem delu Sove. To nam v bistvu pove čisto vse, kar moramo vedeti o tem. Koliko Sova dejansko dela? Mene se zanima, kako nič delaš počasneje? To... Grafi se mi rišejo v glavi, ampak ne moram poštudirati. Kaj, bolj počas igraš minolovca, pa kavo srkaš? Kaj delaš bolj počas? Ampak ni vse tako pesimistično, družba. Na Sovi dejansko nekdo dela, ampak samo eden. Slišalo se bo smešno, a dejansko ne bi bil edini, ki na Sovi ne stavka, hišnik, ki je tudi edini, ki nima statusa uradne osebe. Ja. Od okoli 260 folka dejansko dela samo hišnik, ker je bogi edin na SP. Kar pomeni, da je naša država sicer v popolni temi, kar se tiče špijunov in državne varnosti, ampak v štavu Sobe pa svetijo še vse žarnice. To je edino. Edin, čak, šef Sobe je rekel, da zaradi štrajka ne trpi efektivnost obveščevalne službe. A to pomeni, da vso špionažo opravil dejansko hišnik. Dame in gospodje, pa to je film. To je čisto prav vohunski film. In čist slučajno imamo napovednik. Ko grozi vojna s Hrvaško, je edini, ki nas lahko reši. Janez Bandl. Janez Bandl 07. Iz Piranskega zaliva z ljubeznijo. Ja, ne spahlej Hrvati. Sutra ćemo napast Sloveniju i vratiti natrag ono što je naše. Napal nas bojo. Te presice nas bojo napale, jutr. Ti nas boš rešt. Poslušaj, najprej tem zvedeš 40 na pepso, potem pa poriti v žvajzno, najprej pa pojeku te ime. Jadranka Kosar. Bolj mi je se rekel predes. Jadranka Kismi. Z Piranskega zaliva z ljubeznijo. Janez Bandl. Janez Bandl. A veste, koliko je koštal ta trailer? Evro pa pol. Janez Bandl, tajni hišnik 07, v vašem kinu in vaši obveščevalni službi od začetka decembra v bistvu. Jo, to je naš YouTube kanal. Klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polajkaj nas tudi na Facebooku in na Twitterju. Pa po pameti!